Po dolgoletni tradiciji, ki jo spoštujejo oglarji iz domala vseh koncev Slovenije, je čas prižiga kope velikanke o pomoči predsednika domačega društva Gorjanske Košenice Janeza Bratkoviča pripadla ženski roki. Je posebna čast, seveda. Posebna čast ob, bom rekla, jubilejnem 15. prižigu oglarske kope pri Miklavžu na Gorjanci. 14-dnevno kuhanje oglja, ki v skrbno pripravljeni kopi poteka pri temperaturi 280 stopinj, zahteva stalno dežurstvo in tudi tu bo nežnejši spol z veseljem priskočil na pomoč. Seveda, tudi moja roka bo vsak kakšen dan tukaj pomagala. Dežura se od 6. zvečer do 6. drugega dneva večer, pri kopi pa pri dežurstvu pa dela tako nekaj velik dela, mogoče vsake 4-5 ur, urco, dve, treba jo zbiti. Treba jo malo popraviti. Članom in članicam društva Gorjanske Košenice na Miklavžu gotovo ne bo dolg čas. Kuhanje oglja se namreč z zanimanjem ogledajo številni pohodniki, pogosti so tudi množični obiski otrok z dolenskih šol. Letos si obetajo približno 8 ton oglja. Veliko oglja mi razdamo, polovica sigurno ga razdamo prijateljem, sponzorjem. Tako, drugo polovičko ga pa pač pokasiramo, vse imamo tukaj gor v na Miklavžu oglje, kdor pride, če pride, ga lahko vrečo dobi dve. V letošnji oglarski kopi je izključno leska. Najboljši les za kuhanje oglja so pridobili ob čiščenju gorjanskih košenic. Za njihovo ohranjanje si v društvu prizadevajo vse od ustanovitve. Zelo pomembno je zaradi biotske raznovrstnosti, zaradi ohranjanja številnih rastlinskih in živalskih vrst. In če to krajino zanemarimo, zapustimo, potem bo tukaj čez 20-30 let grmovje, in potem seveda bodo svoje domovanje izgubile številne rastline, ki danes najdejo tukaj svoj prostor. V Sloveniji lahko vsako leto oglarske kope občudujemo na več kot 20 mestih, nad kuhanjem oglja pa bdi skoraj 100 oglarjev. Mnogi med njimi so se udeležili uradne ustanovitve Društva oglarjev Slovenije. Smatramo, da oglarjanje je tisto, ki bo lahko povezalo še bolj ljudi, dalo neko novo noto razvoju podeželja, tako v turistične namene, kot v samo dopolnilno dejavnost, saj slovensko oglje ni problem prodati nikoli in mislim, da bo tako tudi v bodoče. Prehodni kipec srečanj slovenskih oglarjev, ki so ga dobili v skrbo za leto dni, bodo v društvu Gorjanske Košenice naslednje leto predali oglarjem iz Logarske doline.